Ja na treningu je bilo naporan, u šoli sam igramo rekreativno, mislim sam mećemo na koš. Tle na treningu pa bolj delamo na tehniki, pa na teku, pa sam igram, naravno. S katerimi od svojih igralcev pa najraje igraš v ekipi in zakaj prav z njimi? Ja, Robi, Dominik, Matej, Tic. Ja, v bistvu z njimi sem že takoj začel trenirati, da se najbolj ukvapam. Koliko ti pa sicer košarka pomeni v življenju ali zauzema velik del tvojega življenja? Ja, zauzema precejšen del mojega življenja. Poleg šola se sam košarki posvečam, da poskušam vse klopiti. In katere lige spremljaš? Ja, največ NLB ligo, pa včasih tudi NBA. Ali si kdaj že gledal žensko košarko? Sem. In kako se ti je zdelo, zakaj ti je bila všeč oziroma ti ni bila všeč? Ja, v bistvu, pa ženska je tako, no, ne igrajo toliko na moč, kakor mi, pa niso toliko tehnično podkovane kot moški igralci.